novica, ja? Ampak naložba, ne? Poglejte, ko smo ravno zbrali še tukaj, a bi kdo želel, ker vedno vsi malo uporabljate računalnik, ne? Dostop do tega spletišča slovarskega, ste že uporabljali Frana. Zelo enostavno se ga. Vi otipkate v navaden iskalnik, ne, tisti najobičajnejši, ki je navaden, ja. Otipkate, poglejte, samo ime. Pravi. Nič drugega. Kdo še tega ni iskal? To je, meni se zdi zelo dobro, da se vam samo to otipkate, poglejte. In dobite že na prvi, na prvem zadetku, ne, med pojavitvami, poglejte, dobite www.fran.si. Ja? In tisto potem pač označi in ste tudi. Tukaj pa potem, poglejte, ko dobite že to osnovno, ne, schemo, če vam kolegica samo malo dol gre, poglejte, popišete karkoli, katerokoli besedo, za začetek mogoče da vam pogledati, samo zvezdico naredi. Zvezdico, Petra, pa išči. Glejte, kaj se nam tukaj odpre. Odprejo se nam čisto vse možne istočnice, gesla so to, ne? Neke vrste kapital istočnic, torej nabor besed, bom rekla, po posameznih slovarjih, malo više, če vidiš. Poglejte, tukaj, poglejte, Slovar slovenskega knjižnega jezika prva izdaja, zdaj pa delamo novi razlagalni slovar, to je SSKJ-3, ne? Potem imate pravopis, imate pa število istočnic. To se pravi, če tukaj date samo zvezdico, dobite orientacijsko takole usmerjevalnik, koliko je število gesel v posamezni. Povedete, frazeološki slovar ima 3000, ne, pa malo je, 30000 jih je, po mojem, ampak pustimo, etimološki in tako naprej. Tam dobite eno okvirno sliko najprej, ne? Potem pa vtipkate katero koli besedo, eno besedo povete. Dež, služaj. Kaj, dež? No, in zdaj, če greste dol, gledajte, samo dež ste vtipkali na začetku tisto okence, ste dobili stanje po vseh teh slovarjih, ne? Ker zdaj so med seboj v povezavi, ne? To je ena taka logistika osnovna, ki pa veliko da lahko, ne? Potem imamo tukaj seveda še... Frazer je tam, da ne? Ja, potem imamo še frazeri in tako naprej. Pri frazeološkem so... Poglejte, če tukaj daš celotno geslo, imate opcijo tukaj celotno geslo, da vam izpiše potem v celoti vso vsebnico, ne? Če niste še tega uporabljali, no, za tiste seveda pride to upoštev. Potem imamo, glede na tipe slovarjev, poglejte, imamo opcijo terminološki slovarji, ti so zanimivi. Imamo predvsem terminoloških slovarjev, ne? Čeprav strokovno izrazje je tako, ne, pri nas, ne? Jaz mislim, da raziskovalci po inštitutih seveda je prav, da raziskujejo primarjalno s tujimi jeziki. Predavatelji na fakultetah bi pa morali vedeti, da so zato predavatelji na slovenskih fakultetah, da morajo najprej vse strokovno izrazje v slovenščini povedati. Potem pa zaradi mene tudi v desetih jezikih, če jih znajo. Ampak najprej bi morali v slovenščini povedati, ne? Glejte, katera terminološke slovarje imamo tukaj. Urbanizem, tolkala, potem uporabna umetnost, ja, torej geografija, geodezija, čebelarstvo, gledališče, farmacija, botanika, avtomatika.
Zanimiv je slovar avtomatike, ne, kako je nastajal. Za slovnik najprej. Ne. Potem, slučajno vem, ne, da so imeli najprej, ker pač avtomatika, to je, na elektrofakulteti je pri robotu nastajala avtomatika. In so imeli veliko teh izrazov, seveda v angleškem jeziku. Samo potem so predavatelji ustanovili neke vrste konzili, tak terminološko skupino, in so iz tistega seznama naredili potem slovenske istočnice, ki jih predavajo, slovenske izraze. Potem so vse te istočnice, se lahko ga tudi odpremo. No, skratka, terminološki slovar avtomatike imamo tudi. Imamo smučarski slovar. Imamo slovar plazov. To se pravi, imamo celo čipkarski slovar. Skratka, imamo ene marginalne bolj slovarje, ne? Imamo tudi fakultetski slovar, ne? Pa botanični slovar. In vsi ti slovari so več ali manj na terminološkem spletišču. Če greš samo malo dol, poglejte, če tole opcijo, ko vam jo je že prej kolegica odpre, ker zdaj je opcija splošni slovari. Je slovar slovenskega knjižnega jezika, pravopisne težave, slovar novejšega besednja posebe. Zdaj pravopisnih težav, meni se potem zdi pa to zanimljivo. Sprotni slovar, ta v bistvu nastaja, ta sprotni slovar je zelo zanimiv, ker vključuje sprotno leksiko, ki jo zdaj govorimo. Veliko je tudi slengizmov. Samo da malo predstavim, potem če greš še malo dol, samo malo pred dol, to so splošni najprej, ne? Potem je pa še slovar, seveda, frazemov, zdaj bo tukaj dodan sinonimov, ki smo jo zdaj dobili. Lahko bi dali tudi valenco, ampak... Ne slovar pravopisnih težav, ker ta bo prav prišel, no? A ja, slovar pravopisnih težav... Ne, tukaj ga lahko tipkaš, kar tukaj. Se je že odprt, samo eno gesto. Ja, dajmo nekaj, eno besedo moramo spodbuditi nekaj, ne. Oziroma lahko daš tudi zvezdico. Ne, dorenske toplice, ne. Pa ti bo odprtu, pač, saj časovnik. Pa pa dajmo nekaj. Ne, dorenske toplice, ne. Ni? Življenjski. Lichtenstein. Če imate pa težave, lahko tudi pišete težave. Ja, veste kaj, ta slovar nastaja sproti, ne? Te potipke otrok, recimo, to je sproti, zdaj nastaja pravopisnih težav, ne? Če imamo, vidite, tukaj pa ga ima Vojko Pup. Ja, tu, tu, da, kje je zdaj? Ni, otroka ni, cilj siroza je. Siroza, dobro, dej siroza. No, tukaj... Izpostavljate, ki ne bo tako težko zelo. Aha, v zvezi, ne, pač to. Skratka, slovar pravopisnih težav nastaja sproti... Dajmo pravopisno svetovanje. Ali tole, slanjanje je tudi. Ne, da pač nimamo zelo zelo. Čekajte, ali lahko, recimo Črna Gora, no, se prej pogovarjali. Veste ga, je ta slovar pravopisnih težav, kot je že sama beseda sproti nastaja, ne, zdaj. Ker pravopis imamo od leta 2001, ne, tisti komplet. To pa sproti nastaja. No, tukaj seveda vse izpeljave, ne, Črnogor, Čev, Črnogorski in tako naprej. No, med tem jaz lahko pokažem še eno slovnico v tiskanju obliki, ki je zelo priročna in priporočljiva. Osnove slovenskega jezika, nakratko je cela slovnica noter, avtorica je Rada Lečič. To je predavateljica slovenščine na Univerzi v Trstu. No, ampak je tako reducirala vse te težave na zelo poenostavljene primere in pravila, tako da to se tudi splača. To je tako enostaven prirok. Rada Lečič,
torej se imenuje Osnove slovenskega jezika. Ja, to je dobro. Dobro, ja. No, pogledajte, jezikovna svetovalnica, ne, dve svetovalnici sta, splošna jezikovna pa terminološka. Ne. No, glede na tisti slovar sprotnih težav, tisto šele nastaja. Zato je imela prej kolegica težave, ker nima še, veste, skompletirani jezik, še vedno baziramo na slovenskem pravopisu 2001. Ne. Še tisti, ne? No, in poglejte, oglejte si odgovore po tematskih področjih. V tej skrini, ne, imate tako tematska področja in če vas kaj zanima, si lahko ogledate, kliknete na te opcije in vam odpira nekaj, bo odprla kolegica, vam odpira po teh področjih težave. Tisto, kar so odgovarjali že. Ne vem, lahko odpremo, ne vem kaj od tega. No? Lastno ime, dej. No, nekaj odprimo, ne. Skratka, to je glede na ja, kako pisati ime vrku. Ja, daj klikni na tole drugo, na tole, no, vrku vemo zakaj, ne. No, in potem je tako vprašanje zastavljeno, ne, magistrski in tako naprej, Merku, ja vemo, kdo bil, in potem odgovor našega svetovalca, upam, da je tako zdaj. Tukaj je podpisan Peter Vajc, recimo, primer. Ne? Cela študija, ja. No, potem, če gremo nazaj, po teh tematskih področjih iščemo nazaj. Dajmo še za poreče. Zanima me, če v besedilju lahko zapišemo ime, na sredinko, so praktične stvari. To je to, kar smo imeli prej, ja. Da se prej opozorili. Ja, po tematskih, ne? Najprej ime, potem sredinko. Ja. No in potem tam so različne, veste, teme in vam kar dol sproži nabor teh vprašanj, ki so že prišla. Ne. Kako se registrirate, imate tam tudi možnost, ne, registracije in tako naprej. Zdaj mi pa še terminološko mogoče svetovanje. Še terminološko. Ali lahko zdaj dam pri tej zbori svetovalnici? Recimo, kako pridete do nje? Recimo, če vas zanima, ali se pravilno reče Saudska Arabija, ali Saudova Arabija, to je bilo zdaj spet nedavno aktualno vprašanje. Vi tipkate kar... Ker v osnovni iskalnik Frana, ko iščete po vseh stvarih, ko tipkate Saudska Arabija, vam že tako ali tako ponudi, ne, geslo vidite, da je v pravopisu Saudska Arabija, pa vas zanima kaj bolj podrobno o tem. Tukaj na tej desni strani vidite, kje to geslo je, v SSKJ-ju ga ni, zakaj ne, ko v SSKJ-ju nimamo zemljepisnih imen. V pravopisu nekatera so. Pa do besednih, ja. Vidite pa, da tukaj tole enkico pod jezikovno svetovanje, se pravi, to pomeni, da že vsebuje neko vprašanje in nek odgovor o tem problemu, ki vas zanima, torej v Saudski Arabiji. Samo kliknete in se vam na tem istem portalu odpre, podobno kot smo prej gledali, a ne, vprašanje, ki je bilo nedavno posredovano, to vem, da je bilo, ker smo ga mi športne redakcije poslali iz RTV-ja. Tele pravopisni komisiji, ne, in spod je odgovor. Aha, takole, no, na naslov kliknete in se vam potem odpre. Tako da imate vse, mislim, z vsega se da dostopati iz tega osnovnega... Ja, iz osnovnega. Osnovnega iskalnika, ne, vi dejansko lahko tipkate nekaj, kar vas zanima in potem sproti, mislim, skoraj sočasno gledate, kako je s tem slovarjem, kako je s tem v pravopisu, kaj je s tem osebi bilo v jezikovni svetovalnici povedano in tako. In enostavno, ko prijete osnovni iskalnik, ne, Fran. In ta prvi zadete, kot ste videli, je že Fran spletišče. No, ja, to je, bom rekla, en kapital zdaj, ki je že od tole. V desetletjih doseženja dostopnejši je, ne, tudi, ne, in dejansko, bom rekla, kdo želi. Ja, no, mislim tako, čaka nas še zadnje dejanje, da razdelimo ta priznanja. Se zahvalimo vsem udeležencem za udeležbo. Jaz upam, da ste vendarle dobili kakšne informacije oziroma možnost kaj izvedeti, kar je zanimivo, malce kočljivo tudi, a ne? No in zahvaljujem se tudi vsem kolegicam, ki so sodelovale, prišle in pač
pomagale pri teh informacijah oziroma pri teh rešitvah. Zakaj? Jaz sama nisem jezikoslovka. Jaz se ukvarjam s književnostjo bolj kot s slovnico, z jezikom in tako naprej. Ne? Torej, kolegica, ki pa dejansko strokovno prav z jezikom dela, slovarjem, slovnico, pravopisom in tako naprej, pa te reči seveda še drugače lahko pojasnjujejo. Torej, zdaj bi pa kar podelili priznanja. Všeček za slovenščino prvi dobi kolegica Ana Gorše, ki je dosegla vse tudi za to. Za doseženo prvo mesto prav tako dobi priznanje Katja Simšič. Zelo dobro. Za doseženo drugo mesto dobi priznanje Franci Stariha. In za tretje mesto Magda Kastelic Kočeva. No, čestitam vsem, ker ste vsi reševali zavzeto in tudi marsikaj rešili. Upam, da se na kakšnem takem dogodku še kdaj vidimo. Pripravite si vprašanja, bodi si sociolingvistična, pa se pravi o položaju slovenščine v družbi, ali pa tako pisnoslovnična in takšna in drugačna. Hvala lepa, da si videli. Prvi prejemniki priznanj statističnega društva Slovenije. Bravo. Slovenija. Še enkrat. A bi imeli eno skupno sliko vsi skupaj? Morda pa ne.